Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, zakaj je testiranje vsega, kar lahko neobhodno. In to je po mojem izved najboljših nasvetov, ki ga lahko dobite. Vse testirajte, predno investirajte. Tako da, tokrat bomo začeli spet z enimi parmi podjetniškimi zgodbami, ki so se kar meni zgodile. Jaz, ko sem bil star 16-17 let, sem se odločil, da bom izdelal en produkt. Ta ideja je bila slaba ideja. Nastala je podobno, kot sem v prejšnjem videu razlagal, da ideje ne smejo nastajati. Sedel sem v sobi, sem razmišljal in sem dobil idejo, kaj če bi jaz naredil zipov žigalnik na verižici. Bilo bi cool, vem, da uporabljajo se neke podobne stvari, neki noži na verižici, se pravi, vedel sem nekako ciljnega kupca, malo sem razumel stvari in sem se odločil, da bom zasledoval to pot. Res sem ga hitro izumil, hitro sem naredil sistem, kako bom to naredil, ampak prej sem karkoli testiral, sem jaz šel na AliExpress in sem najdel vse komponente, ki jih rabim, da bom to izdeloval. Potem je bilo pa treba kupati te komponente. Ne? In kakor veste, se pravi, če naročaš iz Kitajske, je poštnina draga in sem hotel biti že takoj na začetku profitabilen, ekonomičen in sem rekel, jaz moram kupati veliko teh ožigalnikov, ker drugače ne bo mogel profita delati. Ne? In sem naročil 200 ožigalnikov, 200 verižic, par stotino nekih umestnih komponentov. Vse to sem naročil. Ne? In kaj se je zgodil? Zgodil se je to, da bom jaz večino teh ožigalnikov še dan danes doma pri svojih 25 letih. Ne? Ideja se ni izkazala za dobro, zakaj bom pustil, oziroma lahko na hitro menim, da na neki točki sem malo razjezil Zipo, se pravi korporacijo, ki izdeluje te ožigalnike, največjo korporacijo v bistvu za izdelovanje oljnih ožigalnikov, in so mi poslali opozorilo pretožbo na 18 straneh. Ne? In sem mogel prenehati z vsem svojim poslovanjem, kar je zdaj malo tako zakomplicirala zgodbo, ampak ko sem jaz dejansko testiral produkt in vse te komponente, ki sem jih naročil, so vsi produkti imeli eno veliko serijsko napako. Ta umestni člen, ki je držal žigalnik skupaj, je bil v bistvu prešibak in vsi žigalniki so v bistvu po 14 dneh, po enem mesecu, po 3 mesecih padali dol iz te verižice. A ne? Mislim, kdo bi si mislil, se sem ja vse testiral prej, a ne? Točno to, nič nisem testiral. Kot prvo nisem testiral tehnološke rešitve, a bo ta umestni člen to držal, bo verižica dosti močna, so ožigalniki kvalitetni, nič nisem testiral, ker sem jim mudil, hotel sem biti profitabilen, hotel sem takoj kupiti veliko zalogo, kar se tega bomo pa ja veliko prodala. Ne? Poleg tega pa tudi, če me ne bi Zipo ustavil, ne, vem, ker sem kasneje potem z neko podobno idejo probil, sem prepričan, da niti približno ne bi teh ožigalnikov toliko prodala. Ne? In bi mi velika večina ostala doma, kot zaloga. Ker spet nisem testiral prodaje, nisem testiral interesa na trgu in so se spet zajebil. Ne? Tako da tukaj vam res želim povedati, preden karkoli investirate, preden karkoli kupite, sploh iz Kitajske, obvezno stestirajte, prvo naročite vzorec, stestirajte, da je vaš produkt dovolj dober, da nima serijskih napak. Potem šele naročite večjo količino. Morate vedeti, da na začetku, v začetni fazi vam nikoli ne sme biti cilj profit. Ko nekaj razvijate, ne vam bo cilj, da dokažete, da je stvar zanimiva na trgu, da stvar dela. Potem kupite veliko zalogo, da boste profitabilni. Na začetku, ko testirate, ste lahko tudi neprofitabilni, nima veze. Samo se stirite, ker na koncu boste veliko manj keša zgubili, če se kaj motite. A ne? In to je bila moja prva lekcija, prva napaka o testiranju. In od takrat naprej sem se pri svojih podjetniških idejah odločil, zdaj pa vse testiral, kar se da. A ne? In druga taka zgodba je bila malo večja, bila kava na tirih, ko smo hoteli postaviti kavne avtomate na vlake slovenskih železnic. A ne? Ampak tukaj se je pa stvar malo zakomplicirala, ker ta posel je bil pa malo večji. Bil je večji, ker bo treba najti investitorja, kdo bo investiral. Tam je 30.000 evrov smo rabili za en vlak, da bi postavili gor kavni avtomat. A ne? In seveda mi tega denarja takrat nismo imeli, jaz sem bil star tam 21 letnik itazga in so mogli dobiti investitorja. In investitorji niso neumni. Vsi investitorji delujejo na isti princip. Jaz ti ne bom dal kratko denarja v nekaj, kar je nepreverjeno, kar je nedokazano. Ti moraš najprej dokazati, da vse to, kar ti praviš, je res, pa rabiš samo denar, da mi to povečamo, da skalamo, ne? Ne pa za testiranje. Ne? Zato bo treba nekako testirati in dokazati, še predno mi karkoli imamo, da je stvar zanimiva. Treba bo dokazati, da bojo ljudje na vlaku dejansko kupovali kavo. Sej, nam se je že zelo smiselno, pa sej logično, ampak v praksi se marsikaj logičnega potem ne izide, tako kot pričakuješ. Zato treba vse testirati, vse. In nam se pa zdaj logično, glej, ob 6 zjutraj si na vlaku, nimaš nič drugega za spit, nič ne moreš gor kupiti, zmatran si, rad bi kavo spil, preden greš na delo, rad bi malo se zbudil, ne? Ampak ne moreš, itak da boš kavo kupil na vlaku, če bo gor. Ampak so mogli vse to testirati. Ne? In zdaj bo treba naumiti sistem, kako najbolj enostavno, z nizko investicijo, brez rizika, stestirati to, da bo nekdo pravno kupiti kavo. Ne?
In rešitev so najdeli v tem s poslovnim partnerjem, da sva šla na Petrol, sva kupila tiste ledene kave, se pravi substitut, najbližji substitut, ki sva ga lahko najdla. Sva lepo kupila 40 napitkov na tako veliko boršo, sva šla gor na vlak, 6 zjutraj nek v Zagorju, nekaj tazga, in sva potem dejansko prodala tisto kavo na vlaku. In v ene pol ure smo prodali v bistvu vso kavo, ki sem imela sabo. Ampak sva tudi vzela denar. Hrati sva testirala tudi prodajno ceno napitka na vlaku, ne? Ker je bil prodajna cena ista, kot bi mi kasneje dali kavo gor. Tudi to moramo preveriti vse, ne? In smo dali kavo, pobrali denar. Sicer smo kar delali minus, nekaj smo kavo smo kupili za 2 evra, prodali smo jo pa za 1 evro, ampak to nam ni bilo pomembno. Ne bilo pomembno, da mi naredimo test. Spravi, na koncu se bo kava prodavala za 1 evro, to ceno moramo mi testirati. Ne? To smo naredili, smo dobili podatek, smo kontaktirali investitorja, smo rekli, glej, v pol ure smo prodali vseh 40 napitkov, pa še prostovoljne prispevke smo dobili. Ne? Bum, konc. Ni več vprašanje, ali bo ljudje kupovali kavo ali ne bojo. To smo odgovorili, rešili smo. Bojo, ker smo to testirali, smo dokazali. In to je edini način, da ti nekaj dokažeš, da dejansko denar zamenja roke. In tako smo testirali to poslovno idejo in smo lahko začeli iti naprej. Ne? Kako se je po razvili, ne bom zdaj v tem videoposnetku, mogoče v kakšnem drugem. A ne? Kasneje, ko sem imel drugo podjetje za štart v Kavion, ko smo razvijali kavne avtomate za v uporabo v vozilih, v kamionih, ne? Je bilo treba testirati kup enih predpostavk, a bojo delovali te kavomati, ne? Ker smo mi v bistvu dali kavne avtomate za ston, potem oni so se pa naročili na dobavo naših kavnih kapsul, sem se jaz mogel zagotoviti, da kavomati, ki smo jih mi kupovali, da so vrhunske kvalitete, da čim dalje zdržijo, da imaš čim manj dela z njimi, ne? Ker je to moja odgovornost. In prej sem kar kol naročil iz Kitajske, od dobavitlov, sem naročil 3 različne dobavitle kavnih avtomatov. 3 različne dobavitle vseh ostalih komponentov. In smo vse 3 zmešali med sabo in testirali, kaj je najboljše delali med sabo, kaj je najboljša rešitev. Ker sem to dobil, sem potem šele se naročil mečken večje naročilo iz Kitajske, pa še to ne 100 kosov, samo 20. In sem spet testiral dobavitla in sem odkril kup nepravilnosti tam in sem potem za te nepravilnosti stisnil, po domač povedan, za kohones, ne? Sem rekel, zdaj pa hočem, da mi pošljate 100 kosov, ampak preden vse to pošljate, morate preveriti robo za vseh teh 5 točk, ki so kritične, vse posneti mi poslati. Za vsak kavomat, ki bo prišel do mene in ne bo izpraven v teh točkah, a pa drugih, bo pač neizpraven, mi boste povrnili nazaj stroške kupnine, stroške carine, stroške poštnine, vse. In to so mi dali pisni dokument podpisan, tako da sem jih jaz imel za kohonesa. Ne? Edini način, da se z njimi delo, ker s Kitajci zelo pazljivo, ne? Bomo imeli posebej video samo o tem. In potem, kar sem dobil robo, ne? Sem tudi mogel preveriti, to so neke investicije so bile potrebne, a bojo vozniki pil kavo, a jim bo rešitev všeč, koliko kave bojo spil, koliko imamo za računama, ne, kakšen njihov odziv, ne, in smo dejansko najdeli podjetje, kjer smo dali 10 kavomatov not v vozila, naredil sem Facebook skupino, da sem bil direktno lahko v stiku z vozniki in smo začeli komunicirati. In mi začnemo delati in vozniki navdušeni, prve dneve sami objavljeno od fotografije, vse super. Pa se pa začnejo neki izzivi pojavljati, pa se eno prevrne kavomat, pa se polije, pa on mu neki crkne, pa vidimo, da varovalke ven meče, crk, crk, crk. In to so bile vse take informacije, ki so nam bile neizmerno uporabne. S temi informacijami smo mi potem dejansko lahko razvili celoten projekt. Smo razumeli, koliko se spije kave. Smo lahko delali finančne kalkulacije za investicije. Ne? Spravo, vse smo bazirali na testu. Testiraj, potem investiraj. To je moto, ki mora veljati za te. Najprej testiraj, potem investiraj. A ne? Ko bote šli zasnovati test, vedno se vprašajte, kako lahko jaz se pravi neko stvar testiram čim hitreje, ne? Hitro, enostavno, pa da ta test čim bolj realno prikazuje neko realno situacijo. Čim bolj to, kar bote vi na koncu imeli, kolikor se kol da, ampak da vse ostalo potem velja. A ne? Še en primer enega testa, ko sem ga jaz naredil, je sicer enkrat sem hotel neko večjo nepremičnino predelati v pisarne, pa na nekem takem prostoru, ki glih ni popularen oziroma zanimiv za pisarniške prostore in sem mogel to testirati, ker investicija bi bila okoli 150 tisoč evrov in sem lepo šel na nepremičnine.net, sem neko sliko iz interneta vzel in sem objavil prostore, kot da jih že imam. Sestavil sem celo ponudbo, kot da jaz to že imam in sem gledal, koliko klicov bom dobil. Ne? In potem, ko sem dobil kar nekaj klicov, sem si znal odgovoriti na to, a je stvar zanimiva ali ni. Veliko bolj, prej bi karkoli investiral. Zato se res držite, kjerkoli se da predpostavke najprej testiraj, potem investiraj, pa vedno glejte, da sam test ne rabi biti profitabilen. Stvar testa ni to, da ti zdelaš denar. Stvar testa je, da ti neke predpostavke, ki jih imaš o uspešnosti svojega posla, o zanimivosti ideje, o ključnih faktorjih oziroma variabila znotraj tvojega poslovnega modela, da imaš poceni način, učinkovit in efektiven način, da to testiraš in ko testiraš, potem lahko naprej kaj investiraš. Bravo.
Tako da to je ena od najpomembnejših oziroma zelo pomembnih lekcij v podjetništvu. Testirajte. Hvala, da ste bili z mano in se vidimo že v naslednjem video posnetku. Še prej pa se veste sponzori, kavanadomu.si, kavica, kavne avtomati, Dolce Gusto in pa sandimuhelic.si spletna stran, ker imate ogromno znanja o podjetništvu, osebni rasti in pa tudi mojo knjigo, kjer je opisano ne samo podjetniške izkušnje, ampak tudi cele življenjske izkušnje, ki sem jih dal čez. Hvala in se vidimo v naslednjem video posnetku. Čau, čau.